Ja. Tu sem živel, rojen na posestvu Lancovese, tu na Hofe, pa sem živel tam, kak je Šoštelge. Kak je park zagledal? Hm? Park. Park, to. Ja, manjše dreve so bile, bolj ne, kak je. Drugač pa je bilo tako zelenil, pa vse tako, da to... To je zdaj 50 let, razumeš ti, se je zaraslo. To so bile bolj male drevice, ne. Pa jih je bilo več? Ja, tako kot je to zdaj. Park je bil. Park je bil bolj vidne, so bile dreve, ne. Zdaj so vse gosto nasajeno, ne, pa skoraj nič ne vidiš. Drugo, ko pravi grm, veliki, rec. Prej je bil malo. Vse... Branko, vaš ata je pelil nekaj partizanom, kak je to bilo? Ja, on je, razumeš ti, pelo je, brat je pelo z vozom sod, z vinom, Lipit pa je noter nadeval zdravniško, ki je bil oficir, pa poročne granate partizanom dolenu. Pelo je, pa so ga na selah vstavili, nemška patrulja, ki je bila na selah, vas faren zi, Weinfer graf, gor doleno. Notri pa je imel Lipit, ročne granate, pa zdravniška, razne injekcije, pa farbante, pa vse. Pa so ga Nemca, brat mi je povedal, rekel, so ga prašali za en Španjegarom vozom, vas faren zi, ta drin, Weinfer graf Lipit doleno. Ki je imel on neki Jägerhaus tam, ne, v resnici pa je imel noter ročne granate, ki je Lipit vkral na vojnem odseki, ki je bil neki oficir na vojnem odseki, pa farbanta, pa injekcija, pa vse partizanom, gor doleno, ne. Kak pa je bilo po vojni z Lipitom? Ja, Lipita so iz, takoj, ko so partizani prišli, so ga takoj na Kidričevo zaprli pa vstrelili, ja. Zato, ki je bil nemški oficir na vojnem odseki, je bil v službi nemški, Vermeljant. Ne? Te so pa mislili, kaj je tem, kakaj fanta na fronto pošilo, ali kaj, ne. Da so ga, Nemec je bil, bogat je bil, ne? Ni smel imeti graščine, fertik, ne. Vse so ne samo jega, vse so muze, kaj gor na Kidričevem, posod to te grofe, pa vse to pozaprli, ne. Ni smelo bogatstvo videti. Vse je državno posestvo, pa fajn tako, ne. Tako, kak je, režim nastal, ne. Tudi kmete so bogate so zapirali, pa vse, ne. In tam so ga grdo imeli Kidričevem. Seveda, če je mogel lajati v pesje hute, ko pes, ne. Potem so pa vstrelili jih, ne. Ja. Ki pa so jih zakopali? Zdaj pravijo, razumeš ti, da so nekaj v Gošah, v Kidričevem, ki so zapirali tota pobite. Iz Maribora pa so... Tu je nekaj bilo ogromno je bilo takih likvidacij bogatih ljudi, ne.